dame, spoštovani gospodje, spoštovane poslušalke in poslušalci, ki spremljate današnji koncert preko radijskih sprejemnikov. Lepo pozdravljeni na drugem letošnjem koncertu, ki ga RTV Slovenija prenaša ob 80-letnici radija in 50-letnici televizije. Z vami bomo orkester Radija Televizije Slovenija pod taktirko dirigenta Marka Hribernika. In povezovalca večera Jure Godler in Tine Nartač. Veselimo se druženja z vami. Ker se koncert glasbene laži in šale prenaša po vseh radijskih postajah v Evropski uniji hkrati, nama dovolite, da na kratko pozdravimo tudi poslušalce v tujini. Tilen, boš pokukal na mađarsko? Gle, negreč, dek, Tamarja, Božonec, Ketne, Gor. Jure, pa v Avstrijo? Z veseljem, Tilen. Divina filharmonika v Lešvene, Vinčen Krozih, no ja. Tilen, kako pa Iran? Lame, vele, tarme, erteve, rena, rahn, lala. Jure, za konec pa še v Francijo. Ladies and gentlemen, will be landing shortly. Tako. Sedaj pa za začetek še nekaj za naše najmlajše poslušalke in pa poslušalce. Spoštovano občinstvo, čas je za pravljico, za lahko noč. Prisluhnimo. Ernest Hemingway, pravljica. Nekoč, že dolgo tega, je živela deklica z imenom glasba. Imela je mamico, harfo, oče pa je bil pianino. Družina je imela veliko prijateljev, s katerimi so se veselili dneve in noči. Igrali so in peli. Največkrat so bili v gosteh Bach, Mozart, Haydn, Beethoven in Telemann. Z dedi se je okoli njih naselilo vedno več dobrih prijateljev in glasbenikov. Čajkovski, Rahmaninov, Korzakov in Chopin. Schumann, Schubert pa tudi Šostakovič. Gradili so glasbene svetove in lepe hišice z vrtovi. Potem pa so nekega dne prišli Schönberg, Cage in Stockhausen. Podrli so glasbeno naselje in si prisvojili zemljišča, na katerih so zgradili novo, moderno naselje. Kraljevali so do dan danes, dokler se ni pojavil heroj Godler, ki je zgradil nove hišice iz lesa. In glasbeni svet je odšel v stečaj. Spoštovano občinstvo, lahko zaploskate. Sedaj pa dovolite, da vam najavim prvo glasbeno delo, ki ga bomo nocoj poslušali, in sicer skladatelja Marjana Kozine, simfonična pesnitev Bela krajina. Orkestru RTV Slovenija bo dirigiral maestro Marko Hribernik. Prosim. Sedaj pa predlagam, da se lotiva prve glasbene šale in pa šaljivca, ki jo je skomponiral. Gre za glasbeno šalo Wolfganga Amadeusa Mozarta, ki je to delo skomponiral poleti leta 1788 pred uprizoritvijo svoje opere Don Giovanni. Delo je najverjetneje nastalo po naročilu, vendar pa so se natančnejše informacije na žalost izgubile. Mozart se v njem ponorčeval iz takratnih baških in amaterskih izvajalcev in komponistov, kar je čutiti v kompozicijskih netočnostih, posmehljivih ritmih in konstantnem poigravanju z intonacijo. Delo ima obliko divertimenta, kar je v tistih časih pomenilo, da gre za priložnostno zabavno skladbo igrivega in vedrega značaja. Zasedba je sestavljena iz dveh violin, viole, violončel in basov in enega para hornov. Stavki. Allegro, menueto, adagio in finale presto. Predlagam, da prisluhnimo. Simbolični orkester Radija Televizije Slovenija z dirigentskim pultom bo maestro Marko Hribernik. Prosim. Zadnji par akordov, lepo prosim.
prvič v zgodovini glasbe uporabil kompozicijsko potezo, ki se imenuje politonalnost. Kaj to pomeni? To pomeni, da več inštrumentov naenkrat igra v različnih tonalitetah. Recimo, za primer, desna roka, leva roka, krasno ti gre. C-dur, C-dur. Primer tonalnosti. Desna roka, C-dur, leva roka, C-dur, ne? S-dur, politonalnost. V redu, tu mi je zdaj jasno, ampak ti je gozda. Kaj delaš to? Zgledaš to tako, pedas. Nulo, nulo si. Evo, viš, Tilen, Mozart je name vplival do te mere, da sem se odločil, da bom življenje posvetil glasbenim šalam. Kaj ti, glasbeno se zelo rad šalim. Poglej, kako lepo mi gre. Jure, ti predlagam, Beethovenova deveta. Poznam, poznam. Oda radosti, sam trenutek. Tri, štiri. Verjetno kakšna glasbena šala. Tri, štiri. Jure Godler, glasbena šala. Poslušajmo.